Preden pobegnem v Andaluzijo, še ena kratka popoldanska tura. Tale vrh kakšnih 10 let nazaj še ni bil posebej znan, potem pa so prišla družabna omrežja in so ga popularizirala zaradi žafranov. Preproge so na vrhu, na mrzlem vrhu, na Loncmanovi sivki. Danes sem za izhodišče izbral vas Ledenica. Tule v Poljanski Sori je manjše parkirišče, pohod pa začenja mimo cerkvice Svete Ane. Do tega razglednega grebena me loči kakšna ura in pol hoje. V uri in 15 minutah sem prišel na mrzli vrh, ki je pravzaprav en tak zaselek v Cerkljanskem hribovju. Spole sem še malo zgrešil markirano pešpot, tako da sem se lovil po gozdnih vlakah, ampak pod Ledinskim gričem sem našel spet pravo markirano pešpot in prišel na ta greben. Vrhovi se tu imenujejo pravzaprav sivke, najvišja je pod gozdom in ima dobrih 1000 metrov. Tule je Vodičarjeva sivka, nekaj minut naprej je Loncmanova sivka, kjer pa je največ žafranov. Žal pa je danes tak oblačen dan, da ne bodo najlepši posnetki. Okrepčitev se najde v smeri proti desni, proti severu, kjer je koča mrzelk še kakšnih 5 minut naprej. Najlepši razgled pa je proti severu na Blegoš. Tja moram tudi po dolgem času spet kdaj iti. Lepa je tale koča na Mrzelku, pred 10 leti so jo na novo postavili, odprta je ob koncih tedna. Do sem naredil dobrih 500 višinskih metrov. Postavljena pa je na temeljih stare graničarske karavle, tu je namreč potekala Rapalska meja. Proti zahodu se nadaljuje pot ob Rapalski meji do Bevkovega vrha, do tja je še približno 2 uri hoje. Za njim se malo bolj desno vidi tudi Kojca, za njim je Krn, levo pa Matajur, škoda, da ni danes boljša vidljivost. Tule najbližje pa je omenjena Loncmanova sivka žafrani. Dež je žafrane že malo zdelal, tako da niso bili tako zelo lepi kot pred 3 leti, ko sem bil na mrzlem vrhu. Takrat sem štartal iz samega centra Žiral in sem se povzpel po drugem grebenu
torej čez Breznico. Danes pa sem šel po tem grebenu ledinskega griča od cerkve navzgor. No, zdaj sem ugotovil, zakaj sem prej zgrešil pot, ker od cerkve na sam greben nekako ne moreš priti, ker očitno eden od lastnikov zemljišč sem staro pot pregradil. Tako da gre nova pot zdaj skozi samo vas in se zavije navzgor pri mizarstvu. Če pa se gre od cerkve naprej, tam pa je markirana pot čez Jarčji dol, ki pa je nekoliko daljši. Danes sem na tej turi sicer naredil 12 km ter 560 višinskih metrov.